ne glede na to, kako globoko smo v resnici padli in zašli, že samo to dejstvo, da se nam upira, da bi priznali svoje zablode in bolezni in poiskali pomoč pri soljudeh in pri Bogu, kaže na naš napuh in razkriva našo ošabnost in egoizem. Za vsako ceno hočemo obveljati za popolne ljudi brez napake, za ljudi, ki ne potrebujejo spreobrnenja in pokore. Še bolj se hočemo izogniti našim odgovornostim, ki jih imamo, da so drugi obremenjeni z grehom in krivdo. Jezus pa je ravno hotel vzeti nase naše grehe. On edini bi se smel ločiti od grešnikov in jih nagnati od sebe. On edini bi lahko rekel, da nima z njimi nič skupnega in bi se jim smel nadaleč izogniti. Toda On, ki nam je postal enak v vsem razen v grehu, se je postavil na naše mesto, na mesto grešnikov. Ne samo ob dogodku, o katerem pripoveduje današnji evangelij, da je bil na večerji z njimi. Ta dogodek ni osamljen v Jezusovem življenju in delovanju, ampak nasprotno razkriva rdečo nit Jezusovega življenja med nami. Že ko je prišel na svet, se je rodil v hlevu med živalmi in pastirmi, ki so v takratni družbi veljali za manj vredne, za zaničevane, za grešne ljudi, ki so se družili živali. Ob krstu v Jordanu je stopil v vrsto vseh grešnikov, ki so Janezu Krstniku priznavali svojo grešnost in se mu dajali krstiti z njegovim krstom pokore in spreobrnenja. Končno je na križu umiral sramotne smrti križanega človeka, tiste smrti, ki je bila prihranjena za najbolj zavržene zločince. Pa to še ni bilo dovolj. Za poslednjo družbo tukaj na zemlji je imel dva razbojnika. Če hočemo biti kot on, če ga želimo posnemati, če hočemo biti njegovi učenci in ne kakor farizeji in pismouki, ki so nad Jezusovo bližino in sočutjem z grešniki godrnjali, moramo čutiti z grehom tega sveta. Trpeti zaradi tega, ga priznavati v sebi, pred Bogom in pred drugimi in zadoščevati. Zadoščevati za svoje grehe in za grehe drugih, biti ponižen, iskreni do sebe in do Boga in nositi svoj in drugih ljudi križ. Toda Jezusova bližina do zavržencev svojega okolja se ne ustavi pri tem. Jezusova bližina je odrešujoča in ozdravljujoča bližina, ki izraža njegovo zaupanje v nas. Jezus je na križu umrl za nas, zato ker ni čez nikoga naredil križa, ker ni nikomu rekel, iz tebe ne bo nič. Nad nikomu ne obupa, ampak celo tako zavrženemu in osovraženemu človeku, kako so bili v njegovem okolju cestninarji, reče, hodi za menom.
povabi ga da postane celo njegov apostol, najtesnejši sodelavec, kot je bil evangelist Matej, nekdanji cestnina Levi. Jezus ve, da je vsak človek ustvarjen po Božji podobi, se pravi po njegovi podobi, ustvarjen v njem. Zato se nikoli ne sprijazni z našim propadom, ampak verjame v nas. Tudi če mi ne verujemo v njega, on verjame v nas. Tudi če smo mi nezvesti, on ostane zvest, ker se sam sebi, se pravi svoje ljubezni do nas, ne more izneveriti, poudarja apostol Pavel. In tako, kako on verjame v nas, nas vabi, da bi tudi mi verjeli, da bi verjeli, da lahko z njegovo pomočjo postanemo boljši, drugačni. Da bi verjeli, da lahko postanemo boljši in svobodni od vseh svojih zasvojenosti, tudi tistih, katerih odvisnost od alkohola in drugih omam nas še posebej bolje. Ko pa enkrat doživimo in uresničimo to spravljanje, se v našem srcu naseli veliko veselje, pravcata gostija. Ne samo cestnina Levi iz današnjega evangelija, tudi oče izgubljenega sina pripravi gostijo. Vse je pozabljeno, vse hudo je za nami. Nič več očitkov in pogrevanja starih za mir. To je opravilo farizeja. Farizej gleda nazaj na to, kar je bilo in ne more često, ne more tega pozabiti. Jezus pa pravi na drugem mestu, kdor prime za plug in se nazaj ozira, ni pripraven za Božje kraljestvo. Jezusov učenec gleda naprej v to, kar se odpira pred njim in doživlja predvsem veselje in hvaležnost nad novim rojstvom, nad vstajenjem, nad svojim vstajenjem ali pa nad vstajenjem drugih. To je tisto pristno, pravo, velikonočno veselje, proti kateremu potujemo.